ignorante, ali pa zdaj izdelujemo goljuške pipe, ker je stara tradicija že skoraj 250 let, ampak se je to delal samo na goljušah, včasih so te delali pri večjih hišah, pri ne 14 hišah, a ne. In v bistvu jaz zdaj to nadaljujem, že moj star ata delal, a ne. To se pravi, že ta ožen 907, ki se je začel učiti, a ne, ki je delal za hrano pa za nakrono na dan, a ne. Potem je pa sam zastavil. No in pa je moj ata prevzel po njemu, a ne, tudi to obrt in zdaj je bil ata že enkrat toliko starejši, pa sem pa jaz malo začel to raziskovati, da se ta orodje ohrani, pa da se ohranijo njegovi izdelki, pa da v bistvu se ta tradicija nadaljuje, a ne. A ne, ata mi cel življenje pravi, je rekel, uči se pa to dela, jaz pa sem imel pa zmeraj nekaj drugega, a ne. Mladosti svoja reč, a ne, pa mora pravi človek priti v tiste leta, da to bolj zastopa, ne. Ljuške pajpe so v bistvu s hruškovega lesa se jih najraje dela, ne. Rekel, to je zdaj osnovna oblika, ne. Pa se to tudi še ročno malo obžaga pa obdela, ne. Včasih so mogli vse urodje sami narediti, a ne. In so se pa znajdli po svoje, a ne. Včasih so imeli take fajne vrtalne stroje, a ne. A ne, pa so se takole fajne s vedrami nalo, a ne. A ne, in so potem to recimo vletno na roke vrtali, a ne. A ne, tjere zdaj vrtamo odprtino, ki se je rečel v niše. To je odprtina za tobak, a ne. Ja, pipa, če se stavljamo skupaj, a ne, imaš že sama cevka, ki jo naredimo z smrekove vejice, a ne, smrekovo vejico privrtamo, jo noter vžgemo, jo ukrivimo, jo damo v prešo, a ne, in potem to je treba potem lepo v brus pa v pilt pa tlele zarezati za usta, a ne, in temu pravimo konus, a ne, in tudi zato, da se pipe skupaj se stavljajo in da to drži, a ne, mora biti na tako način narejeno, ne. A ne, to se ne da kar mašino devati, a ne. Pa je pojmeti, treba biti v rokah in treba pogledati, zato da pride ta lukna v poden te lukne, kakor je za tobak, a ne, in tudi smer mora biti ta prava, a ne. In potem pa je te, a ne, lukne potem tudi pa je potem povečujemo na večjo, a ne.